prvi dan frankfurtskega sejma in že smo v koloni, čisti standard že od pred 2 let nazaj. Upamo, da se čim prej prebijemo skozi in najdemo parkirni prostor. Potem pa na prvo konferenco, ta bo za nas verjetno od Opla, kar je edin prav, vse smo tudi sem prišli z Oplom, tako da se vidimo tam. Uspeli parkirati, zdaj pa že šibamo proti avtobusu, da nas odpelje na vhod. No, evo, prispeli. Tale nam je že kar poznana, ampak naša insignija je dobila še močnejšo sestro, to je insignija GSI. O številkah vam ne bova še kaj preveč povedala, zato ker itak si lahko pogledate na internetu, bo vam jo pa konkretno pokazala. Gremo pogledati. Veseljem, čakamo tudi, da se spoznamo z insignijo Country Tourer. Stojim zraven na PRE, prva izdaja. Ima 150 kW in 204 konjskih moči, električni motor. Stojiva zraven novega Grand Glenga X, na voljo bo kot prvi plug-in hibrid Opel, 8-stopenski avtomatski menjalnik, seveda 4-kolesni pogon, pa tudi 2-kolesni pogon. Tako, zdaj si pa pojmo pogledati, kako izgleda. Evo, zame najbolj atraktivna zadeva tega sejma novi Megane RS. 1,8 turbomotor z 280 konji, na voljo pa bo z avtomatskim in z ročnim menjalnikom. Noter v Megane nas sicer ne spustijo, ampak so rekli, da tole je notranjost, ki naj bi bila Meganova. Andraž sedi v Megano RS. No, mi smo se odločili malo za plan B, ker je na predstavitvah kar precej gužve, gremo mi zdaj malo po svoje pogledati na tiste dele, kjer je malo manj oblegan trenutno, pa se pa še vrnemo nazaj k vsem novostim. Za nami je prvi novinarski dan, videli smo ogromen lepega pleha. Ni vse. Ni še vse, ne, zato kaj je zadeva kar... Konkretno velika, tako da jutro nas čaka še en dan, še en naporen dan.